ta glasbeni uvod in hvala, ker boste z glasbenimi vložki dodali en poseben čar današnjemu srečanju. Vse prisotne najprej pozdravljam v svojem imenu in tudi v imenu krajevne organizacije Rdečega križa Globoko. Kadar gre za reševanje človeškega življenja, se ob srčnem zastoju še posebej izkaže defibrilator. Njegova cena nikoli ni in ne more biti primerljiva s človeškim življenjem, kajti človeško življenje je neprecenljivo. Že samo eno rešeno življenje je za vsakega izjemno pogumno in srčno dejanje. Pri srčnem zastoju je ključna takojšna pomoč, zato je izredno pomembno, da v primeru, ko moramo pomagati posamezniku srčnim zastojem, poznamo temeljne postopke oživljanja in vemo, kje je najbližji defibrilator, s katerim lahko rešimo življenje. Zaradi plemenitih dejanj in predanosti slehernega posameznika je bogatejša in trdnejša celotna družba, pa tudi naša lokalna skupnost. O tem bo spregovorila predsednica Območnega zbora Rdečega križa Brežice, Martina Živič. Vsem prisrčen pozdrav v imenu Območnega združenja Rdečega križa Brežice. V zadnjih 3 letih se kot družba soočamo z mnogimi preizkušnjami, kot so epidemija COVID-19, potres v sosednji Hrvaški, vojna v Ukrajini, krize vseh vrst, stiske. Vsi ti dejavniki nas vedno bolj in bolj opozarjajo na ranljivost in soodvisnost drug od drugega v smislu zagotavljanja varnega in zdravega življenjskega okolja, solidarnosti, pravičnosti, humanosti in da smo si kot čuteča bitja v oporo, da znamo prisluhniti in poslušati. Rdeči križ je mednarodna človekoljubna organizacija, ki nudi različne vrste pomoči, ne samo v izrednih razmerah, ampak vsak dan. Se odzive na potrebe najbolj ranljivih in pomoči potrebnih. Tudi poslanstvo Območnega združenja Rdečega križa Brežice temelji na načelu gibanja in potrebah okolja. Kaj vse počnemo? Izvajamo javna pooblastila. Mesečno organiziramo tečaje prve pomoči za voznike motornih vozil, tečaje prve pomoči za podjetja, usposabljamo bolničarje. V Brežicah letno organiziramo tri dvodnevne krvodajalske akcije januarja, maja in septembra. Zelo uspešna je bila letošnja januarska, katera se je udeležilo kar 295 krvodajalcev. Ozaveščamo o darovanju organov in tkiv po smrti in tako spodbujamo širšo javnost k odločitvi za vpis v register darovalcev. Po naši oktobrski predstavitvi se je v bazo vpisalo 5 darovalcev. V letu 2022 smo 1362 upravičencem in njihovim družinskim članom razdelili skupaj 24 500 kg hrane, ki smo jih prijeli iz sklada EU. Po krajnevnih odborih je bilo razdeljeno 4000 kg hrane in higijenskih pripomočkov osebam z nizko pokojnino, invalidom, zaposlenimi z nizkimi dohodki, ki so se znašli v trenutni stiski. Vedno več in več je prošen po plačilu položnic. Za starejše in mladino, ki izhajajo iz materialno in socialno ogroženih okolij, organiziramo letovanja. Organiziramo srečanje in druženje starejših krajanov, jih obiskujemo in z njimi poklepetamo. V svoje vrste vabimo prostovoljce, ljudi, ki jim ni mar za sočloveka in ki so pripravljeni pomagati. Nagovarjamo mlade. Varovanje in krepitev zdravja je pomembno področje delovanja Rdečega križa. Naše prostovoljke in bolničari na terenu izvajajo meritve, organizaciji humanitarnih dogodkov, skratka, delujemo v korist vseh. Veliko programov financiramo z lastnimi sredstvi in sredstvi donatorjev. Finančno delovanje programe in delno podpira in delno sofinancira občina Brežice. Zahvaljujemo se občini in županu, da smo konec lanskega leta se preselili v nove, svetle prostore v večgeneracijskem centru oziroma v bivšem domu upokojencev. Tam nas tudi najdete. In še zdaj nekaj o projektu, zaradi katerega smo danes tukaj. Že dlje časa v Globokem razmišljamo o namestitvi zunanjega AED aparata,
ki bi bil dostopen čim širšemu krogu ljudi. Preko krajevne organizacije RK Globoko smo proti koncu novembra pričeli z iskanjem donatorjev. Pri tem pa seveda že pridobili soglasje družine Krajnčič, da se naprava lahko montira na njihovem objektu in tako se je začelo. Lobiranje pri svetnikih krajevne skupnosti Globoko, ki so za nakup odobrili sredstva v višini 500 evrov. Dva manjša donatorja sta prispevala 80 evrov, cena naprave pa je znašala 1889,70 evrov, cena elektrod 89 evrov. Cilj in namen je bil, da do konec decembra 22 donatorsko akcijo zbiranja sredstev za defibrilator Globoko, kot smo jo tako poimenovali, zaključili, a nam je do realizacije projekta zmanjkalo 1500 evrov. Tik pred novim letom sva se z direktorjem Vinkom pogovarjala, pa me vpraša, kdaj in kaj, koliko še rabimo. Povem, 1500 evrov in naslednji dan je bil znesek že na našem računu. Hvala tudi tebi, Nataša, za posredovanje. Takoj po novem letu je bil aparat naročen in danes bo predan namenu. Gre za napravo AED, ki jo upravlja območno združenje Rdečega križa Brežice in je tako postala 30. Javno dostopna AED lokacija v občini Brežice in 3000. V Sloveniji. Srčno upam, da se bo za tak nakup s pomočjo donatorjev odločila še katera krajevna organizacija v občini. Še enkrat hvala družbi Mediteran Produkt. Ponovno ste dokazali, da si zaslužite naziv družbeno odgovorno podjetje. Hvala tudi krajevni skupnosti. Direktor Vinko, beseda je vaša. Jaz bi vas vse skupaj prav lepo pozdravil v imenu firme in sem zelo vesel, da smo s pomočjo naše firme ustvarili ta projekt. Najlepša hvala obima. Veliko preveč ljudi vsak dan doživi srčni zastoj. Nekateri na žalost zaradi posledičnega dogodka tudi umrejo. Raziskave kažejo, da se očividci odločijo za prvo pomoč zaradi različnih razlogov. Mnogi tudi zato, da niso prepričani v svoje znanje. V praksi se že večkrat izkazalo, da defibrilatorji rešujejo življenje. Zato je pomembno, da se dostopi vsem ljudem in da jih namestimo na čim več lokacij. Še bolj ključnega pomena pri postavitvi naprav pa je, da so na voljo v krajih, ki so nekoliko daljeni iz mest in zato reševalne službe potrebujejo več časa, da prihitijo na pomoč. Besedo predajam predsedniku krajevne skupnosti Globoko, Dušanu Harapinu. Dobar dan vsem. Pomagati človeku, dela človeka človeškega. Tudi če v nekaterem trenutku ne potrebujemo pomoči, je dobro vedeti, da jo lahko dobimo, če jo bomo potrebovali. Zahvala gre glavnemu donatorju podjetja Mediteran iz Globokega, ki je prepoznalo, da je defibrilator v ključnem trenutku rešil človeško življenje, zato smo toliko bolj hvaležni, da bo od danes naprej krajanom na dosegu rok. Oživljanje ob zastoju srca je namreč bitka s časom in če bomo znali uporabljati defibrilator, bomo nekomu povečali možnost preživeti. Zgledi vlečejo in če smo sami odgovorni do drugih, s tem spodbudimo tudi druge, da ravnajo tako. Če uspemo rešiti eno življenje, smo naredili veliko. Thank you.
sedaj pa vabim generalno sekretarko Rdečega križa Slovenije Cvetko Tomin. In mi predajam besedo. Hvala lepa. Pozdravljeni. Z velikim ponosom sem danes tukaj tudi kot krajanka. Za tiste, ki ne veste, doma sem z Blatnega. Zato mi je toliko bolj toplo pri srcu, da sem lahko danes tukaj tudi kot prostovoljka območnega združenja Brežice. Predhodniki so povedali bistvene stvari. Vemo, da je letno doživi srčni zastoj med 1400 in 1700 ljudi. Zato je danes ta dogodek tisti, ki šteje, da vsi skupaj prispevamo k ohranjanju življenj. In AED je naprava, ki k temu pomaga. Sama naprava ne zmore nič, če ni ljudi, ki znajo z njo upravljati. In zato velika, velika zahvala območnemu združenju Brežice, predsednici, ki si prizadeva skupaj z strokovnom pomočjo in pa prostovoljkam krajevnih organizacij. Danes je nosilec tukaj globoko. Vi ste tisti, ki ste motor, da vsi skupaj prispevamo ravno k temu, kot smo rekli, da ohranjamo življenja. Moramo se veseliti tudi majhne pridobitve. Saj ta majhna pridobitev je vir življenja. Defibrilator je javno dostopen vsem pomoči potrebnim in je nameščen tukaj na trgovskem objektu trgovskega centra Mediteran Produkt. Sedaj ga bomo tudi uradno predali v rabo in v namen, zato vabim Martino, Vinka, Dušana in Cvetko, da se mi pridružijo. Tako, Pedro, evo. Bravo. Uporabno. Tako, tako, Zagara, da ne bi bil rabljen.